snack pred spanjem. Zakaj sem danes pa začela snemati, ker se mi zdi, da itak nič nisem posnela. Vsaki parjen je šlo dobro. Napredovala sem. Pijem tudi brezkofeinsko kavo. Ne vem, če sem vam sploh pokazala že nekaj cajta nazaj, da sem moči dobila iz Japonske. In sem že pojedla tega milky, vanilja, ne vem, ima neko čokolado nad pa to tega jagodnega. Nisem pa še odprla tega matcha in čokolade, teda lahko to zdaj naredimo. V bistvu pride tako v paketu. Tekstura in vse je neverjetno, res ono čisto drugače, pa kar sem kadarkoli bi zdaj probala. Jaz sicer nisem tak ljubiteljca matche, tega malo skrbi, ampak dajmo vseeno matcho prvo probati, da si lahko popravimo okus z čokolado, čisto slučajno dobro. Nima nekega posebnega vonja, ampak pogledaj to. To mehko. No, te pa prav filano. Ok. V bistvu je ful dobro. Ni onega tipičnega matcha okusa. Ok. Dajmo še čokolado praviti. Zelo čokoladno. Mislim, mi je matcha skoraj bolj dobra kot čokolada. Zdaj grem pa po tuš. In gled čarovnice. Že dolgo nisem imela rada tak ene serije, da sem komaj čakala, da gledam. Čeprav sem to gledala, ko sem bila mlajša, nikoli nisem gledala od začetka do konca, od prve epizode do zadnje v sezoni. Vedno pač je bilo naključno po televiziji, nismo mogli nazaj vrteti, tako zdaj. Si pač gledal, kar je bilo, nikoli po vrsti ali pa kaj takega, tako da v bistvu se ful nič ne spomnim skoraj. Spomnim se karakterjev, ne spomnim se pa nobenih zgodb in tega, tako da. God. I love this. Danes je ponedeljek, jaz ga imam fraj in sem imela res počasno jutro. Sem TV gledala, malo pospravljala in tako naprej. Zdaj sem šla po trgovino. Moram vam pokazati, kaj sem Pepko to kupila. Tadam! Sem že šla iz trgovine, skoraj, pa sem se obrnala, zato ker šla sem pogledati, koliko je velik ta kozarc in je 800 ml in sem bila ok. To bom vzela, zato ker pač jaz vsako jutro pijem čaj in moj shaker je 800 ml, ampak je tako pač shaker, grd je, ne, in jaz sem ful rada te estetske stvari, pa cute stvari in sem že več cajta razmišljam, da bi si nekaj kupila za ta jutranji čaj, sem nikoli ni bilo nič tak primernega, ali je premalo, ali je flaša, iz flaše nočem piti in to me je prav poklicalo in sem rekla, da je to edino ne vem, če imela ta pokročegar, po moje ne. Ja, ne, za moje jutranje čaje, zdaj bo malo bolj estetski. To so take male stvari v življenju. Gremo v fitness zdaj. Kardio pozabila sem Kindle, ampak lahko na telefonu berem, sicer mi ni najljubše, ampak boljš kot nič. Pa upam, da sauna ne bo polna. Je pa že malo pozno, jaz grem ponavadi prej v fitness, ampak ker sem danes fraj, sem šla bolj pozno, sem je med tedno, to pomeni, da bo bolj gužva zdaj. En hiter pregled, kaj sem kupila, polno nekih pudingov, jogurtov, proteinski pudingi, grški tip jogurta, ta je prav grški jogurt, sama nič procentov maščob, ampak sem ugotovila, če dodam malo vode ali pa malo zmešam s tem grškim tipom, mi je kul pa boljše procente ima, 10 gramov proteinu ima na 100 gramov, kar je ful dobro. Pol eno skuto, belo grozdje, banane, tortilje, te so bolj koruzne, ene jagode, ta juice mešan, ne vem kaj je to vse, 5 različnih stvari. Ta skir iz Hofra, ta je breskvin, ta je pa baked apples, torej pečene jabolke. Isto ima ful dobro vsebnost beljakovin, 15. To je taka mešanca Hofra in Čpara. Mleko imamo tu. Po Nilerju sem kupila kavo, zato sem šla. Tak prozor na krilni premaz, za one stvari, ko sem iz Das Mase delala, pa še nekaj bom, tako da rabim, da se bo lepo svetlo. Ta faracajk, sicer že imamo enega, ampak se mi je sprazno in imamo ga za fila, tako da se drugič sem ukvarjala. Pa dvojne serviete sem kupila take fajne bele, da imajo belo ozadje, pa lepe rožice, da bom imela za ustvarjanje, ker imam eno idejo. Pa seveda sem vam pokazala ta kozarc. Kako je čudno, ko ura
6:30, pa sonce še vedno ni zašlo. Tako da bomo to izkoristili z Miko pa šli na balkon. A ja, kupila sem si bolo neki, no, tako da bom to zdaj pojedla. Dejansko danes ne sem, da nimam volje kuhati, pač nimam ideje, kaj bi kuhala in sem bila ona, dajmo to vzeti. Tako da bomo zdaj še zadnje sončne žarke z Miko izkoristili za balkon. Sem bila pa pridna, trening za moč sem naredila, kardio in sauna in pol sem se stuširala in glavo prala. Tako da se počutim sveže in to je to, gremo. Gremo na konji, Miki. Si pridna ti. Kako si lepa, Leja. Brat mi je kupil te sončnice, ko so na solarno lučko in imajo, pač bojo svetle po noči. Kaj je? Kaj je? Kaj pa je? Gremo not? Gremo not. Mika ni dolgo zdržala, ne vem, kaj je šlo na živce, mogoče glasi sosedov. Tako da nadaljujemo v stanovanju in bomo malo YouTube gledali. Bolj pa mogoče čarovnice. Cvet mora imeti po dekoracijo velikonočno, ker je naslednji vikend že velika noč, jaz pa nisem še sploh nič dala na mizo, oziroma si nimam toliko, ampak vseeno. Treba izkoristiti dane. Evo, za sladico imamo pa še jagode, pa probala bom ta skir preskvijo. Vidimo, kak so te hofer banane, jagode. Tako cena, nizka. Niso tako sladke, pa nimajo tako ful močnega okusa. Za v jogurt bojo ok. Probimo še skir. Sem polna, ampak je nekaj sladkega. Vidim, da ima koščke, mango je tudi imel koščke, mango je bil dober. Jaz ful nisem sadni človek, ampak to so dobri. Pa ne moti me, da ima koščke. Mika nari? Kakor je kdaj nadležno, ko je taka cvileča mačka, je tako smešno. Rožje treba zmešati. Ja, malo si že stvari pripravljam za kariju, v bistvu je ful enostavno, čebula, česen, malo paradajza rabiš, ali pa mezgo, sploh ne rabiš paradajza. Piščanca sem dala iz zmrzovalnika, tako da sem pozabila, sem ga hodila že večer dati, ampak nima veze, itak je še zgodaj, ampak ne morem čisto konca skuhati, ker rabim piščanca, ampak že to, da si pripravim vse bo. Čebulo bom kar v tem mini multipraktiko, jaz mu pravim motorka, zmiksala, ta iz Merkurja. Česen bom pa stisnila z ono česnovo tiskalnico. V glavnem, fajn je, da je vse tako nadrobno nasekljano, čebula pa česen, da tako pasto skoraj bolj ko ne dobiš. Itak bom pa plus miksala omako, tako da, kar se tiče paradajza, ne skrbeti, kot sem rekla, daš pa tudi samo mezgo, pa se s tem ne ukvarjaš. Če nimaš tega za česen stiskati, lahko uporabiš en tak ribeželj. Tako smo se naigrali z Miko, pojedla je, na WC šla, tako da zdaj pa nima se kaj za pritoževati. Vse je pripravljeno, edino še začimbe zmešam. Jaz zmešam dve te začimbi za kari,
Ta je malo bolj koča, tako da jaz naredim kombinacijo, če nam je malo prevekoče. Tako da malo te, jaz tako čist na oko to delam. Kot ponavadi. Čeprav imamo ful česna, bomo dali še čist malo česna. Bomo dali beli poper. Mika prihaja, that was too much. In bolj bomo dali koriander. Mika, veš, da ne smeš ti biti, a ne? So. Zdaj nam pa sam še manjka ta piščanc, pa kokosov mleko, ki ga pa tudi imam. Pa riž bom skuhala. Od včeraj se že spravljam v klet in sem končno šla in prinesla te velikonočne stvari, pa malo bolj pomladne stvari. Nekdo me je vprašal pod komentarji, če bom kaj okraševala za pomlad, ampak to, kar že imam, je to. Pač so te pomladne stvari, so bolj take neutralne, bom rekla. Takrat, ko sem te božične stvari odstranila, sem pol dodala te bolj neutralne pomladno-poletne zadeve. Pa tako sproti malo dodajam, tako da pač se je dosti stvari spremenilo. Edino zdaj pač za veliko noč imam. Pa imam ene male plane, rada bi te slike, printe druge dala not, ker te se mi zdijo malo bolj taki jesenski. No, mogoče ta je tako poletno, ampak mogoče da malo zamenjam te printe, bom ene slike naredila pa jih sprintala, te pa pol pač dala na stran za jesen. Sem tako pač te rožice gredala. Ne vem, sem imela jaz več teh vejic, ampak ja, te vejice bom zdaj dodala tja, da bo malo bolj pomladno. Občutek imam, da je bilo več teh vejic. Več še ena vsaj, ampak trenutno ne vem, kje so. Sem pa včeraj naročila nalepko za okno, ki je tako, da je na drugi strani ogledalo, oziroma pač se odbija svetloba, ven pa še vedno vidiš, zato ker nekega novega soseda imam in se neke čudne stvari dogajajo, tako da ja, bom imela nalepko, da se ne bom obremenjevala s tem. Zvečer pa itak dam roleto, da sem čez dan, mi je škoda, da ne bi svetlobe bilo iz te strani, ker pač kuhna je vseeno malo bolj temna, ker je vseeno tu stena in svetloba pač ja prihaja. Dobro, tukaj imamo pa zdaj dva ta venčka. V bistvu ne vem, kam bom dala, tam je všeč, tega sem lani naredila, edino tu moram malo popraviti, vidim. Pa je bil tam gr, tako da bomo mogoče tisto prestavili zaenkrat, pa dali to gr. Ali pa kje, kam drugam to pasalo. In vidim, da so ene rože vam padle, tako da moram malo popraviti stvari. Tu imam pa polno nekih ostalih zadev, bomo pregledali. Evo, tu imamo to jajce. Imam pa te fake čokoladice. Tu je pa ena ta prava lanska. Drugače sem kupila še čokoladice, jajčke čokoladne, ampak ne vem še, kam jih bom dala. Imamo to mini cute zadevo. Tu not bila dala čokoladne jajčke, se mi zdi, da bo lepo. Moj tak moj najljubši zajček. Imamo enega bolj takega neutralnega, steklenega. Tu imam pa to košarico, kamor dam pol te pobarvane pirhe. Lani sem pa naredila to servetno tehniko na te stiroporaste jajce. Sem pozabila že v bistvu, ampak tak ponavadi lahko narediš pač to na ta prave seveda, če imaš bele jajce. Tako da ja, to bomo itak bolj uporabili za pirhe, ko bojo konc tedna. You go to the bar, beyond the sun, not do anything.
všeč češnjica? Ja. Pa ji kar pokazati, kako si lepa zraven češnje. Prav sem šla pa na pošto tam že kar nekaj cajta čaka. Naročila sem od iste te znamke Craft Club eno zadev. To je ono, ko sem torbico delala. Ta je pa tak mini podstavek, ki izgleda ko mah. V bistvu bo to bolj za Miko, kot za mene. Ampak ja, pogledajte, kakaj lepa. Še škarjice sem nadobila, what? Kakaj lepa barvna paleta. Wow, kaj imamo to? To je pa ful drugače, kot pa, ko sem torbico delala. Imamo škarje, neko lopatico. Lepilo, vroče lepilo. Pa neko iglo. Tako da to bomo definitivno delali v prihodnjih dneh. Oh my god, to jaz skozi govorim. Proces oziroma kreativnost. Ko si kreativni, je bolj pomembno, kot pa rezultat. Ok, malo jaz mininih modrosti. Se mi zdi, da v tem času, ko je vse tako hitro, torej kratki videi na TikTok, Instagram, pa sama jih gledam, vsi rabimo neke rezultate hitro, vsi bi radi shujšali hitro, vsi bi radi bili fit hitro, vsi bi radi zaslužili na hitro denar. Te stvari se ponavadi ne zgodijo, razen če si neki ilegalno oziroma po bližnjicah, ki so po možnosti zelo nezdrave, to naredil. Recimo jaz kiparim onega zmaja in najbolj pogosto vprašanje je, kaj boš naredila z njim, ko bo končan? Kaj ga boš dala? Ga boš prodala? A boš ne vem kaj? In sem samo, ne vem, pač to sploh ni point, jaz uživam v tem, ko kiparim in se v bistvu ful ne veselim, ko bo konc, ker to pomeni, da bo konc tega kiparjenja in bom mogla pol ali nekaj na nov začeti oziroma neki cajt verjetno ne kiparila, ker pač mi ful placa zasede pa umazane pa tak naprej. Ali pa puzli recimo, jaz uživam, ko jih sestavljam. Ko jih sestaviš, pač se je fajn, narediš sliko in pol jih jaz podrem, ker pač ne moreš imeti vse na steni vseh puzlov, ko si jih kadarkoli sestavil. Pa niti mi ni to point, ampak meni je ta proces. In to je pač direkt to, kar jaz skozi govorim. Zdaj, kako priješ do te točke, da uživaš v procesu, ne samo v končnem rezultatu, ne vem. Ne vem, pač meni se kar to zgodi in vedno imam ta občutek tak grenko sladek, ko jaz nekaj končam, pač ja, je fajn, da imaš končni izdelek, malo pa pogrešam pol ta proces, ko sem nekaj ustvarjala, slikala, risala, kiparila. Ampak ja. Pa še to, a se spomnite od lani teh kvačkanih jajc? Ja, no, jaz sem pozabila na njih in sem jih slučajno v Mari najdla in ja, malo je že pozno, ampak mislim, da mi rata mogoče eno ali pa dve za kvačka, tako da bomo uživali v procesu, pa bo še nekaj za drugo leto ostalo. Jaz sem za to porabila koliko 5 evrov mogoče, ne piše. Rečemo, da je bilo 5 evrov in mi bo veselje prinašalo več let kot samo eno leto. Ta košarica je taka pomladno poletna, ampak ne vem, kaj ne z njo. Je bila za kako, mogoče za kako volno ali pa kaj. Nimam placa. To. Drugače imam pa tukaj že pripravljeno, ker bom iz Das Mase malo ustvarjala in na TikToku sem videla eno idejo, to ni moja ideja, tako da pač probavam sem, kar sem videla, da narediš tak podstavek iz Das Mase za jajca in ga pol v bistvu okrasiš z servetno tehniko. Zato sem pol tudi kupila ta premaz, da bo se svetlo in pol v bistvu lahko imaš to za pač ta velikonočna jajca in jih pol pač nadaš ali pa za jajca, za skozi tako malo, da je malo cute v kuhinji, tako da bom zdaj tega lotila, ker pač preden da bom lahko bolj nadaljevala z okraševanjem, se mora posušiti, tako da dan zrolam, oblikujem, jutri pa okrasimo. Zdaj, če imate one škatle, ko imajo take špice, jih samo pač porežite z nožem ali pa nekaj. Ne. Ne. Evo, to smo tanko sem zvaljala. Pol damo pa čez
bistvu si pomagamo z jajci narediti take luknje. Jaz imam to stiroporasto, lahko pa narediš sta prav jajca seveda, ampak pač pazi, da je ne glih razbiješ. V bistvu ni treba, da so te globoke. Ampak mi je kar všeč, da je tako malo mogoče bolj, ne vem. Zdaj bomo pa v bistvu porezali te ostanke. Boš, da mogoče malo manj prerežeš najprej. Vseeno hočeš malo vseeno tega roba imeti. Ok, zdaj pa treba te robe malo pogladiti, tako da bom uporabila malo vode. Pa tudi tukaj na vrhu pač lahko vidite, da rabi malo pogladitve. Tako da lahko čisto s prstom to naredite, ampak jaz bom še uporabila ono gobico za te robove, ampak prst tudi naredi svoje. Ko bo pa posušeno, lahko še brusni papir uporabimo, ampak boljše je, če zdaj čim bolj zgladiš in narediš tako mora biti, pa imaš pol manj za brusiti, ker brusiti je vseeno malo težje. Ok, zdaj pa, medtem ko se to suši, bom naredila še podstavke. Rada bi naredila take kostrčke. In bom isto naredila to servetno tehniko na njih. Evo, bom uporabila to šalčko, ko ima tako malo robove narebrane in upam, da se bo kaj videlo, če ne bom pa neko drugo pot obrala. No ja. No ja. Iskreno mislim, da so 3 čist dost, ker imam itak milijon drugih teh kostrčkov, ampak ja. Nočem, da so tek čist pravilne oblike. Torej, jaz imam to stvar za raviole rezati in v bistvu grem v kol, da dodam tako rob cute. Zdaj ne vem, kaj bom jaz to iz deske dal dobro. Mislim, malo bo rob, ne bo zdaj neki, rekla, baš. Ja, malo premale so te zareze. Ne vem, bo izgledalo, kot da je nekaj napol narejeno, ali... Evo, vsak bo malo drugačne oblike, oziroma ta je največji, srednji, manjši. Vse se mora samo posušiti in jutri nadaljujemo. To se suši. Se moram spraviti za live stream, imam pa 8 minut, da se spravim. In dan slikamo rožice spet, tako da se je kar tako ustvarjalni dan. Jaz sem dala v ta šopek še ta jajca, ko sem jih naslikala 6 let nazaj. Rožice napredujejo, ne zelo hitro, ampak ste že navajeni. Mika, repi. Rep na vsem, rep dela tako zgago tu. Pri meni je ratalo skuhati karija, tako da ga bom vzela in tako sem lačna. Ampak je ura 9, da bom pač malo porcijo pojedla. Bo ostalo za jutri, kar je pa super, ne rabim jutri kuhati.
Evo 2 dni kasneje, vse je suho. Zdaj je pa treba, v bistvu čez malo lahko to zbrusim, ni pa nujno, to je po želji. Bom pa tudi, več ne boš mogla tu biti, ker bojo dlake not. Takže zdaj, recimo te robove je mogoče fajn malo zbrusiti, ni pa nujno, ker to se itak ne bo toliko videlo. Mogoče sem, ker je malo bolj vidno. Mika, vem, da hočeš biti z mano, ampak ne. Vidi, kaj še malo. Mokre tace imaš, si pila, ha? Še malo ti. Zdaj bomo pa narezali servetke. Po mojem večinoma to lavando naredila, pa mogoče vmes kako to rožico manjšo. Bi tudi take bolj velikonočne zadeve naredila, te jajčka bi lahko dodala, ampak bi rada, da je to vseeno malo bolj neutralno za pomlad in poletje tega. Najboljše je imeti te servete, ko so pač bele ozadje, zato da ne rabiš pol se ukvarjati s tem, da pravilno zrežeš ven, da lahko pač malo bolj naokoli greš. Pa pomembno je, da te plasti odstranite, da je čim bolj tanko in tako prosojno. Ja, Mika, ja, v redu, dobro si ti to zrihtala. No, kak si cute. Nehaj. Jaz sem si kar tako malo pripravila, da bom vedela, kam kaj dati in da dobiš malo idejo, če ti je sploh všeč tega. Te sem tako malo naredila, da je vsaka malo drugačna. Tu pa sem probala čim bolj tako enakomerno to razdeliti. Zdaj pa rabimo en malo bolj tak mehek čopič. To zgleda dobro, pa mogoče enega mini, zato ker za te malo manjše stvari. Pa bom začela s temi podstavki, zato ker se mi zdi, da bo lažje. Da bi malo občutek, kak je ta akrilna prozorna barva. Bom kar s tem naredila. Eni delajo z lepilom, ampak glede na to, da bom itak bolj s tem premazala. Kar ima močen vonj. Zdaj videla sem, da eni tudi uporabljajo lak za nohte, če nimate tega. Sam pa bi mogel verjetno malo več teh lakov imeti ali nekaj. Po moje je kar fajn, da se ne špara s tem, da res dobiš ono svetlečo površino, pa lepše skrijejo te servetke, se mi zdi. Okej, se že lepo sveti, no? No, ampak hitro se to posuši, nič ne piše. Predvidevam, da vsaj en dan, ali pa, no, ni najboljši on. Ampak gledaj, kako lepo zgleda, pravno profesionalno. Lahko bi tudi na roko sliko tukaj. Zdaj, sigurno je lažje, če imaš ravno podlogo, ampak v tem primeru to ni stvar, da bomo probali čim bolj to nekako zrihtati, da se bo čim manj videlo, da se kaj prepogiba. Bo fajn mogoče spodati malo tega premaza, da se lažje prime polgar ta servetka. Jaz, ko sem gledala te videe, so dokaj ravne imeli te podstavke, tako da bi bilo definitivno lažje, ampak mislim, da bomo lahko vseeno naredili tako, da bo lepo. Mogoče bo kje kaka gubica. To bi bilo definitivno težko z lakom za nohte tega, no. Če imate Miller, ki se splača tiskati, ali kako Artur Guino, ne vem. To je bilo 4,5 €. Okej, da je pa zdaj dost, da ne bomo imeli lužic. Evo, prišla sem po moje zadeve. Še puzle imajo. Ta zna biti težka. Danes pa stoji montiramo,
Križ me nekaj boli in ja, definitivno preveč sedim, tako da bomo dan stali. To montiranje videa pa malo dlje trajalo, ko sem mislila, da bo. Ura je že 1:15. Sem pa tudi vse pripravila, ker pol kuham. Danes pečem potico, tako da ne kuham in jajca barvam. Ja, video sem objavila oziroma zmontirala, nekaj sem še mogla posneti, objaviti. Zdaj pa bom še skočila v trgovino, ker nimam čisto take navadne moke, imam samo ono za kruh, tako da grem po moko, pa še par stvari, ki jih imam na seznamu, ker pol je, mislim, da je podaljšan vikend oziroma ponedeljek niso trgovine odprte, pa itak nedeljo, tako da ja, nisem kaj to snemala, ker sem samo za računalniku čepela. Zdaj pa najedla, zdaj pa kavico pijem, pa malo tudi videe za vlog štimam. Evo na moko, pa še ene zvončnice sem si kupila, ker to moje vresje je že malo bogo, oziroma je mrtvo, ampak zgleda že ok, sem bom ga dala stran, tako da. Mika pa hoče na balkon, ker je tako lepo toplo vreme. Evo, čas je za delo, samo ustnice si še namažem in pol začnemo. Potica. When the sage brings the rite of spring, morning dove and the sparrows sing, through the light that the sun will bring, reborn. Clocks are creeping on the wall, swallowtail heeds the northern call, and the last of the frost will thaw, reborn. In the warmth of the spring, I recall everything once more. Across the plain, red-winged blackbird, soft refrain, reborn. In the warmth of the spring, I recall everything once more. Is home at last. Every leaf, every blade of grass, reborn. In the warmth of the spring, I recall everything once more. In the light of the sun, o jajčka.